Živo Martin Kampel tukaj, če spremljaš Luko, spremljaj tudi CD-vito Olimpijo. Ja, treniral sem veliko, še potem, ko sem šel na Summer League, imel sem še pre-draft workout, te treninge pred draftom, zato sem skroz treniral cel maj in cel juni, tako da zdaj sem glih iz počitka, dva tedna, da se telo miri in zdaj sem spet na starih telih. Kaj misliš, kaj lahko on doseže na letu? Ja, veliko smo se pogovarjali, tam, ko smo pa skupaj, veliko smo se družili na igrišču, ob igrišču, izven igrišča, veliko smo se pogovarjali, jaz sem malo predstavljal vso to kulturo in to, ampak on je tip igralca, ki ga NBA rabi, on je zelo pameten na igrišču in oni sigurno rabijo tazga, da bo, na primer, z Nikolo Jokićem, da bo igral in to bo super. Prvo diplomo, najbolj pomembno, z tega mi ne more nobeden vzeti. Drugač pa tam, kjer sem igral, veliko ljudi, vsako tekmo bo 17.000 ljudi poprečno in to je bilo noro igrati in zelo dobra izkušnja, ki bom lahko povedal svojim otrokom. To je težko vprašanje zdaj. Ne moramo primerjati celo Ameriko s tem, kjer sem jaz bil. Ne? Zdaj, jaz sem bil v sredini Amerike, kjer je življenje bolj mirno in gre bolj počasi, kukar na vzhodnji ali pa zahodnji obali v teh velikih mestih. Ne vem, dobro izbira univerze, dobri treneri. Ljudje so me zelo podpirali tam in lepo sprejeli, vsi vejo, da sem tujc in so mi pomagali tudi z veliko stvarmi, ker ostali niso zarabili toliko. Ne, to mi sploh ni prišlo na pamet. Tam, ker si enkrat v tem okolju, ni odnehano. Tam te bodo vsi podpirali, karkoli se boš odločil, ampak najraž bi pa videl, da se vrneš in da pokažeš, da si iz pravega testa. Težave? Nima. Sem vse zdravniške teste naredil 120%, to me začaka, da gremo na igrišče. Ja, bil sem blizu, zdaj blizu ni dovolj, da si med 60, ampak vsem so vsi ti fantje, ki so bili blizu, vsem ostanejo na radarju. Zdaj te scouti, ki so iz NBA ekip, so hodili v CD-vito in Stožice, zdaj bodo prišli sami in bodo videli soigralce Isufa, kako napreduje, nas kako napredujemo in bomo videli. To se niso se sigurili, ampak so pa rekli, da sem dobro delal, zelo korektno, zelo profesionalno in da ko me čakajo, da me spremljajo, da to se bomo. Ja, Olimpija je bila najboljša ponudba, projekt mi je všeč. Rad bi vrnil neki nazaj slovenski košarki, kar sem se naučil in potem spet izstrelil sam sebe in s tem pomagal v celoviti Olimpiji boljši košarki. Živo Martin Kampel tukaj, če spremljaš Luko, spremljaj tudi celoviti Olimpijo.